Pozdravljene, moje drage, pozdravljeni, moje dragi, kot vidite, imamo zunaj čudovito sonce. Kako pa kaj vaša svetloba, ali jo izražate na vsem? Ste to, kdo ste v polnosti, zasite v vse v svojem sijaju danes. In danes seveda beremo skupaj Transurfing v 78 dneh od Vadima Zelanda. Danes je pa naš dan 57, manj vrednost. Ko se človek zavije, da ni skladen z veljavnimi normativi, ga prevzame občutek manj vrednosti. Toda, s kom se sploh primerjamo? Ali želite biti takšni kot vsi, ali bi raje bili sami svoji? Želite izraziti to, kdo ste v pristnosti? Želite izraziti to svojo unikatnost? Želite izraziti vso to bogatstvo, ki ga imate v sebi? Zdaj je vaš čas, da to res tudi izrazite. Uspešni boste samo z razvijanjem svojih prednosti. Vsakršna manj vrednost se uravnovesi s dobrimi lastnostmi, ki jih imate. Sramežljivim pa lahko svetujem le eno. Varujte to svojo lastnost kot dragocenost. Sramežljivost nosi v sebi skrito simpatičnost, če si ob tem dovoljujete razkošje, da niste frajer. Potem pa še piše naprej, občutek manj vrednosti temelji na primerjavi. Nisem privlačen, nimam dovolj nesposobnosti, ne talentov, premalo sem pametna, nimam ostrega uma, ne znam graditi odnosa z ljudmi, nisem vredna. Ne, v resnici je vse veliko bolj resno. Gre za to, da ste slabši od drugih. Torej, ko si vse to govorimo, v bistvu si s tem afirmiramo, da smo slabši od drugih. To je odvisni odnos v najčistejši obliki. Ne, v resnici je vse veliko bolj resno. Gre za to, da ste slabši od drugih. To je odvisni odnos v najčistejši obliki. Ustvarja se polarizacija. Drugi so dobri, jaz sem slab. Polarizacija poraja veter sile ravnovesja, ki sili človeka, da poskuša na vse načine povišati umetno znižanje lastne odlike. Tako se zgodi, da se človek vede nenaravno in s tem poudarja točno tisto, kar je želel prikriti. Bojevanje s kompleksom prinaša še bolj neprijetne posledice, kot je sam kompleks. Torej, sprijaznimo se. Odstranimo ga le tako, da se nehamo primerjati z drugimi in preklopimo vektor pozornosti iz pomanjkljivosti na odlike. Torej, kaj pa so vaše odlike? In bolj, ko jih bomo poudarjali, bolj se bo to vse razsvetelo v nas. Temu, čemu namenjamo pozornost, to raste. Ustvarite si pozitivno podobo, na kateri so vaše odlike tako cvetoče, da ob njih spletijo vse pomanjkljivosti. Živite virtualno v tej podobi in kmalu se bo spremenila v realnost. Torej, tu zdaj predlaga, da si ustvarimo diapozitiv naših dobrih občutkov oziroma tega, kaj pa je dobrega in to potem vadimo v mislih bolj in bolj. In bolj, ko bomo to vadili, bolj bomo to tudi postajali. Torej, vadimo danes naše pozitivne lastnosti in bolj, ko jih bomo vadili, bolj, ko jih bomo vadili v našem diapozitivu, v naši predstavi, bolj bo to rastlo. In sprejmemo tudi naše pomanjkljivosti, ampak jih ne namenjamo jim dodatne pozornosti. Vsi smo eno, vsi smo kot jinkin, jak, črno, belo in vse si vina vmes. Torej, zakaj bi se sploh primerjali? Vsak je unikatno zaključena celota. Zdaj pa je čas, da to izrazimo in da poudarjamo naše dobre pozitivne lastnosti, ki jih imamo nešteto veliko, ogromno. Čudovit dan, poslušajte svoje srce, bodite to, kdo ste v resnici in svetite v vsem svojem sijaju. Dio, čau!